mesto mestnih stol bliz mi palma dela senco. Opleke in kravate sem zaklenil gredenco. Na mesto sosedovega menovski pa so blaja. Vazdan je taka ura, da cela plaža raja. Pa ne, banovi me kličejo tja, kjer je vedno vroče in senca za dva. Kako bi s tem denarjem prišel do konca mesca? Zdaj mislim le na faktor, narjavo sa telesa. Pa je na službi rabijo, doma mi čaka njiva. Številka trenutno ni dosegljiva. Yeah.